Svetovalnica. Lekarna Ljubljana, zvesta vašemu zdravju. Dobar dan, drage poslušalke, spoštovani poslušalci, tudi v tokratni svetovalnici, ko bomo govorili o glasbi, o tem, kako vstopiti vanjo in tudi kako pri njej ustrajati. Pravzaprav je pri marsikateri glavi verjetno tako, da ko enkrat stopiš v glasbo, ne moreš več iz nje. Ampak pri glasbeni šoli se pa rado zatakne, kako torej ustrajati in podobno. V našem studiu lepo pozdravljam glasbeno pedagoginjo Ano Gregorič. Dobar dan. Dobar dan. Torej, glasbena šola je ena plat dela, ampak najprej o vaši poti. Ne samo glasbena šola, še marsikaj je prišlo zraven, da ste že skoraj da 20 let v tej zgodbi. Kako se je vaša ljubezen začela? Jaz izhajam nekako iz glasbene družine. Moj oče je bil profesionalni glasbenik. Mami je bila pa samouk in je igrala veliko orgle v cerkvi, imela je svoj pevski zbor, tako da v bistvu že od majhnega je glasba bila del naše družine in ko je prišel čas, da za vpis v glasbeno šolo pač ni bilo vprašanja ali ne. Smo šli, jaz sem si izbrala klavir, potem sem igrala 6 let klavirja, kasneje sem se odločila še za orgle, pa sem potem igrala 2 leti orgel. Me je pa vedno navduševalo zborovstvo, tako da sem zelo kmal, v bistvu s 15 leti prevzela otroški pevski zbor v župni in tako se je potem moja pot nadaljevala. Sicer v teh najstniških letih je mene malo odnesel in sem rekla, da jaz se sicer z glasbo profesionalno pa sigurno ne bom nikoli ukvarjala in sem šla na Poljansko gimnazijo, ampak ko je prišel čas, da kaj pa jaz bi počela v življenju, je v bistvu glasba bila tisti odgovor in potem sem srečno naredila sprejemce na Akademiji za glasbo, kjer sem potem tudi diplomirala. Tako da, to je tako na kratko. In poučevanje je ostalo tisto, ki vas spremlja in s čimer se profesionalno ukvarjate. Tako je, poučevanje je ostalo. Jaz sem si, v bistvu tako od majhnega sem si želela biti učiteljica. Sam bil je samo vprašanje, kjer predmet bom zdaj poučevala in k sreče je to glasba, ker ima toliko enih možnosti in priložnosti. Tako da ja, že zelo dolgo učim, ampak sem pa šele zdajle tako, a ne, vsak učitelj na začetku je mal zelen, pa rab mal časa. V bistvu šele zdaj, ko sem imela svoje otroke, se mi zdi, da da sem mnogo boljša učiteljca, no? Ker mnogo bolj razumem. Sem se pa tudi s profesorico na faksu pogovarjala, sva se tako zasmejali, rekla, veš, na začetku mora biti vse tako tipi-topi, je rekla pol, ko se malo sprostiš, pa ko dobiš toliko samozavesti, da vidiš, da lahko kakšno stvar iz učnega načrta spustiš, si že na dobri poti, je rekla, zmagaš pa takrat, ko razumeš to, da otrok pride na pouk flavte, brez flavte. Sliši se neverjetno, ampak očitno pogost pojav. Zdaj, če rečeva, se glasbeno leto oziroma šolsko leto se je že začelo, tako da tisti, ki so se upisali v glasbeno šolo, so zdaj že v teh prvih spoznavnih uricah že marsikaj razumeli. Ampak, če pa morda odgovoriva na vprašanje, kakšen smisel ima upisati otroka v glasbeno šolo, kaj bi odgovorili na to vprašanje vi? V prvi fazi, glede na to, koliko je zdaj intelekt cenjen, glasba zelo vpliva na razvoj možganov. A ne, te sinapse se bolj povezujejo med sabo, plastičnost je večja, spodbuja nekako tudi to lingvistično pa matematično stran. O tem je napisano že veliko, tako da si tisti, ki vas več zanima, samo tipkajte na YouTube, kako glasba vpliva na možgane, pa boste dobili vse odgovore. Druga stvar je socialni vidik. Meni se zdi to zelo pomembno, ne vem, ali petje v penskem zboru, ali igranje inštrumenta, kjer potem pridejo te dueti pa korepeticije, da se naučimo sodelovati en z drugim, da se naučimo poslušati. To se mi zdi v današnjem času nekaj najbolj pomembnega, ne? Ko ti z melodijo nekaj govoriš, pa ti drug potem odgovori, to sobivanje v glasbi je zelo lepo, ki se potem lahko tudi prenese v vsakdanje življenje, ko pride, ne vem, v šoli, na primer, do kakšnih skupinskih nalog. Tisti, ki imajo to izkušnjo že z glasbene šole, potem tudi v šoli, v skupini boljš delujejo. Predvsem pa sploh
v kasnejših letih, ko tudi malo bolj dozoriš, ne, naprimer na koncu osnovne šole, pride pa tudi ta čustveni vidik mnogo bolj do izraza. Ne. V glasbi najdeš neko zatočišče, ko si tako malo nadol ali pa te dvigne, če to potrebuješ. Ena, ta psihološki vpliv. Čeprav to pomeni še eno dodatno šolo, ne? Nekateri to pozabljajo. To ni zabavni program samo. Ne, v javni, mislim, javne, imamo zdaj več različnih programov. Ne? Slovenija je zelo pestra, kar se tega tiče. Tudi jaz imam, na primer, privat glasbeno šolo. Ne? Sicer lahko delamo po programu glasbene šole, pa se potem gre narediti izpit v javno glasbeno šolo. Ampak ja, kar se tiče javnega glasbenega šolstva, je to v Sloveniji na zelo visokem nivoju. In moramo biti zelo hvaležni, da tako je in se boriti, da to tako ostane. Ker tudi v svetovnem merilu smo zelo visoko. Ne? Je pa to ja, še ena šola, dvakrat na teden je inštrument, enkrat na teden je nauk o glasbi. In v bistvu je kar precej dela. A ne? Ne samo to, da trikrat na teden tja greš, ampak tudi sprotnega vsakodnevnega dela. A ne? Zdaj, če smo se pogovarjali prej, zakaj a ne sploh opisati otroka, je še en vidik to, da se ga nauči vztrajnosti in discipline. A ne? Ko vsi vemo, da lahko je nekaj začet, teže je pa pol takrat, se mi ne da, pa ne bi, pa bom kasnej, a ne? Pa ni časa. Pa ni časa, pa tako da v bistvu je to tudi en dober organizacijski izziv za vso družino. Pri mojem starejšem sinu je učiteljica zelo lepo povedala na začetku, da v bistvu sicer je to pot otroka, a ne? Ampak učitelji in starši smo pa tisti support, da ga bomo do končne točke tudi pripeljali. Sploh takrat, ko pride obdobje, ko ne bi več, pa ko bi končal, je pač treba reči, lej, zato si se odločil, zdaj bomo vztrajali. A ne? Ko ponavad pride to obdobje takrat, ko otrok ne vidi več napredka. A ne? Otrok pa ne vidi več napredka, kadar ni resne vaje. Vaje. Mm-hmm. Ne? Pa ta zdaj vaja, to ne pomeni vsak dan eno uro. A ne? Na začetku je dovolj vsak dan 10 minut, ampak je teh 5-10 minut vsak dan mnogo več vrednih kot ena dvourna vaja en dan pred, preden greš v glasbeno šolo, ne? Ali pa tisti isti dan. Ne? Ampak ta kampansko učenje in tako naprej, pač vse to se nam vsem dogaja, to je nekaj normalnega, eni se tega, te discipline lažje držimo, drugi imamo pa malo več izzivov, jaz tudi spadam med tem. Ampak so pa inštrumenti seveda različni, nekateri težje odpuščajo pozabljivost navajo vmes. Se mi zdi, da hitro padeš ven, pri nekaterih drugih pa je lažje, recimo. Ja, zdaj vsak inštrument ima svoje izzive in specifike, a ne, zdaj naprimer sploh pri godalih, kjer je zelo pomemben posluh, a ne, pa kjer je tudi anatomija prstkov, pač vsako stvar mora res slišati, a ne, ni tako, kar na kitari, kar ima prečke ali pa na klavirju, kaj tipka, on pritisne tipko, kaj je mora pritisniti in vemo, da bo zazvenel, če je inštrument pravilno oglašen, a ne. Trobila godala je vse en, kar se tega tiče težja, ne? Ampak po drugi strani pa, če primerjam s klavirjem, ne? Mi imamo tle obe dve roki, pa potem pride še noga zraven ali pa pri tokalih, kjer v bistvu sta obe dve nogi, obe dve roki, je več te motorične, tudi spretnosti, ampak tako. Vsak inštrument ti nekaj da. Mm-hmm. A ne? Tudi pa je, mogoče se lahko poskusi tudi več inštrumentov, a ne, ni treba, da ustrajamo pri enem, če tako, nam tam ne gre. Nam tam ne gre. V svetovalnici danes govorimo o glasbi, o tem, kako torej stopiti vanjo in tudi kako pri njej ustrajati, ko postane malce bolj zapletena. Ana Gregorič je naša gostja v današnji oddaji in seveda bo odgovorila tudi na kakšno vaše vprašanje. 01 512 10 00, naša telefonska številka. Če imate male nadebudneže, ki si nekako ne predstavljajo, kaj pomeni biti v glasbeni šoli, ne bi vadili in podobno, lahko kakšen nasvet takole strese iz rokava, bo z veseljem, torej 01 512 10 00. Verjamem, da je bilo tudi pri vas težko, ko se je začela kakšna kriza, ko ste bili sami v glasbeni šoli. Ja, seveda, je bil tudi klic domov, da Ana ne vadi, da kaj se dogaja, pa je potem mami zraven sedela en teden, pa smo pa krizo prebrodili, pa je bilo pa veselje, ne, kaj pesmica šla in potem se je spet,
kje pa začela valiti tega veselja do vaje in do ustvarjanja nasploh. Ja, kriza ponovadi izhaja iz neke nepripravljenosti, ne? Tudi v šoli je tako. Zdaj le imava na telefonski zvezi Bernardo in poglejva, kakšno vprašanje bo zastavila. Lep pozdrav. Lep pozdrav. Dobar dan. Mene bi pa kot babico zanimalo, kdaj je najbolj primeren čas, da malček ali pa otrok začne in s čim, ali kateri inštrument je to, ali so to morda pevske urice in kaj lahko pri Ani, ko je rekla, da ima svojo glasbeno šolo, kaj ponuja za te male otroke. Hvala lepa, bom kar poslušala. Ja, hvala lepa. Hvala Bernarda. Za vprašanje. Torej, odvisno je od zrelosti otroka. Ne? Zdaj jaz imam načeloma glasbene urice od 2 do 5 let z aktivno udeležbo staršev. Zaradi tega, ker ko so otroci v tem vrtčevskem obdobju, se mi zdi zelo pomembno, da smo starši vključeni v ta proces, ker eno je, da glasba izzove različne tudi čustvene odzive, a ne? Ali so prekomerno včasih vzkičeni ali pa pride do kakšnega joka, sploh če je bilo v vrtcu kaj tazga, tako da je fino, da je starš na tih uricah zraven, da se otrok lahko zateče k njemu, da ni sam z menoj. Drugače pa za glasbo... Pa za to individualne? Ne, to je skupinski pouk. Drugače pa do vstopa v šolo, jaz bi rekla, en tam prvi, drugi razred, tudi v glasbenih šolah je ponavadi tako, da se pa prične z igranjem inštrumenta. Tudi tretji, četrti ni še nič prepozno. V bistvu je tako, če mečkam počakate, a ne, je otrok morda tudi že bolj zrel. V bistvu, vi imate mečken manj dela potem, ampak za take majhne pa to je tako, glasbeni okus ali pa afiniteta do glasbe se začne razvijati že v trebuhu. A ne. Sluh oziroma sluh je eden prvih stvari pokrog 12. tedna, ki se začne razvijati, tako da v bistvu veliko je bilo narejenih raziskav tudi na to temo, da kar mama poje ali pa mama posluša ali pa se pač v domačem okolju dogaja, potem, ko se otrok rodi, te stvari prepozna, ne? Tako da jaz bi spodbudila vse starše, pač inštrument, glas je inštrument, ki ga ves čas nosimo s seboj in dajte ga čim večkrat uporabljati doma. Čim več pet, zdaj, če niste s tem toliko... Domači, ja, tako... Je na YouTube mnogo enih stvari. Edin tukaj bi upozorila, dajte pet skupaj z otrokom ob posnetkih, kjer pojejo otroci. Otroški zbor RTV Slovenija, pa tudi slovenski otroški zbor, cel kup je enih kvalitetnih posnetkov, ob katerih se lahko doma prepeva, če niste toliko suvereni, da pojete doma. Ampak za te vrtčevske otroke je poudarek na glasu staršev. Da se doma čim več poje. Inštrumenti so, kar mi delamo na uricah, so mala orfova glasbila, tudi do 1-6 leta krepimo predvsem ritmični posluh, razvijamo sicer glasovni tudi razpon, ampak glas je tisti, ki je prvi inštrument, ki ga ves čas nosimo s seboj, vse ostalo pride potem. In tudi ustraja z nami. Tako, ja, ustraja z nami. In zdaj smo pri tem pomembnem vprašanju, kako je pa s posluhom. Nekateri starši se bojijo, joj, češ pa sama nima dovolj dobrega posluha, da ga ne bom narobe naučila. O, joj, s tem posluhom, ja. Jaz dobim kar pike, ker pride kdo, joj, jaz nimam posluha, mi učiteljica že v prvem razredu rekla, da nisem za vzbora, ne. Zdaj, posluh se razvija tok časa, dokler se razvijajo možgani nekje do 25. leta. Pa tudi potem še naprej se vse da. A ne? Zdaj, kar se tiče ritma, dokler bije srce, tudi ritem nosimo sabo, en inštrument imamo ves čas sabo, tako da z neko ostrajnostjo in dobro voljo se da veliko dosežta. Ne? So pa tudi tukaj pričakovanja. Zdaj, če so manjše te glasovne sposobnosti, pač ne bomo stremeli k temu, da bomo nek profesionalni pevec, naprimer. A ne? Ampak... Ja, vse se da, ne glede na starost. Pa pomaga recimo poslušanje in od res pojemo poleg? Pomaga poslušanje, drugače pa tako, ne? Tudi če mama fuša na začetku, mislim fuša, dajmo reči fuša, ja. Pač ni problema, ker to so zvoke vibracija, zvoke v prvi
vrsti bilo zdravilo, preden je bila umetnost. Tako da to povezovanje z zvokom, pa ponavadi je še tako, no, tiste mame, ki so zafrustrirane, da nimajo posluha, ga ponavadi tak imajo. Tako da ne se bit pet z otrokom, med spodbujem vse starše res, da čim več doma pojajo. Pač dajte ugasniti vse pametne telefone, naprave in ne vem kaj, pa samo pojte. Tudi, če ne znate nobene pesmice, vsak premore toliko ustvarjalne žilce. In tudi babice. In predvsem babice. Ne, babice, to je pa sploh posebna vez. Pa dota, ki jo lahko dajo potem naprej. Da ne bodo mislili, da je vsem samo moderno potrebno za njihovega vnučka, tudi tisto, kar je njim predstavljalo veselje v otroštvu, še danes drži. Ja, tako je. Sicer se imamo za zelo napredne, ampak se mi zdi, da v nekaterih stvarih se moramo vrniti nazaj. In tudi pri ustrajanju je tako, da je to ena zahtevna pot, se pravi, ko, rekli sva, nastopi kriza, skoraj da pri vsakem otroku v glasbeni šoli se mi zdi, da nastopi neka kriza, nek izziv, joj, ne morem, ne znam, ali pa nočem, ne da se mi. Tukaj, kakšna ne bo vloga staršev, kakšne so vaše izkušnje zdaj, ko opazujete situacije, ki se dogajajo? jaz rečem vedno, ne vem, sploh, če pride izziv, kadar je kakšna nova skladba, ki je morda zahtevnejša, ko gre za osvajanje nekega novega znanja in potem, ker ne gre v prvo ali pa v drugo ali pa v tretje, takoj to je pretežko, jaz tega ne bom. Ne, potem pa se usedem zraven pa rečem, a hodet si znal tudi v prvo, a se ne spomnaš, ampak si velikrat padel, preden si shodil. A ne? Tako, z teh stvari, ki jih nekako se lahko poistovetijo ali pa ne vem, primer, ki se se neka pisati znal takoj, a računati smo znalo prvo. Ne, ne, vsaka stvar potrebuje svoj čas, v redu, boš mogel pač tok in tok ponovitev narediti, a ne, tle spet en rek, ponavljanje je mati modrosti in tukaj je isto ponavljati, s tem tudi pride potem veščina. Jožica iz Luč je zdaj le z nama, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Jaz pa sama zelo rada tudi prepevam, ker sem imela 4 otroke, sem si zelo želela, da bi tudi oni prepevali, ampak zdaj me pa imamo vprašanje, a je to v učnem načrtu, da vsaka šola izbira že v prvem, drugem razredu, naprimer, kdo zna peti, kdo ne. So bili moji otroci, jo, ti ne znaš peti in avtomatsko ga učite že v prvem, drugem razredu za kompleksa in ne bo nikoli odprl ust, potem pravijo, ja, jaz ne znam peti, danes imam že vnuke, pridejo žalostne, veš, jaz pa ne znam peti, mi je rekel, ti nisi za vzbor. Včasih, ko smo mi hodili v šolo, smo vsi prepevali, vsi, nihče, nobena učiteljka ni nikoli rekla nikomu, veš, ti znaš peti, ti ne znaš. Koliko je bilo pevcev, že Škof Uran, ko mu je rekla, kako fuša, ampak kakšen doneč glas je potem imel. In to mene tako moti res in kje je to način, da in sem šla enkrat res v šolo pri mojih otrocih, sem rekla, zdaj bom dala res protestno pismo, kje je to način? A je to res v vsaki šoli tako, a je to samo tukaj v Lučah? No, kako morajo reči malemu otroku, ki hodi v drugi, tretji razred, veš, ti pa nisi za petje, pride žalosten domov, pa jaz ga poslušam, pa zdaj nimamo vsi razviti še talente v prvem, drugem razredu. No. Hvala lepa, Jožica. Ja, bomo skušali malce odgovoriti, ampak prisluhnimo pa zdaj le še Ljubo. Dobar dan, gospod Ljubo. Dobar dan, dobro jutro. Dobar dan. Jaz sicer nimam vprašanja, ampak bi samo svojo izkušnjo povedal. Pri 6 letih sem dobil od Miklavža harmoniko in sem začel tako nekaj se učiti. In sem naredil, kot pri enom privatnemu gospodu sem špilal, igral, mislim se učil. Potem sem šel v nižjo glasbeno šolo v Kranju in najhujša je bila meni teorija. In potem sem še pri drugih slišal, da najbolj se bojijo teorije. In te teorije, kljub temu, da poznam note pa vse te stvari, me še zmeram, teorija mi manjka. Hočem pa to povedati, da sem potem harmoniko špilal v folklori in harmonika je bila skozi eno moje srečno vodilo pri vseh družabnih dogodkih. Imam zdaj skozi 70 let, in pa 14. dnevi je mu tudi en prijatelj 70 let in je takoj rekel, a boš prišel s harmoniko. Odlično. No, in harmonika me je do zdaj me skozi spremlja. Hočem povedati, da je inštrument, ki ga človek rad igra, ki naredi eno vzdušje
je to nekaj nelepega. Pa ljubo, ste si sami želeli harmoniko takrat ali so vam jo kupili na pamet? Ne, nič nisem. Dobil sem jo, ampak je ostala harmonika kot moje najboljše darilo. Inštrument. Ja. Hvala lepa, harmoniko ljubo. Harmoniko sem tako naredil. Ja. Tako, starši včasih najboljše vejo. Hvala. Ja, pa še Marica sprejmiva pa potem. Dobar dan, Marica. Dobar dan. Dobar dan. Naša družina je bila vsa pevska družina. Mama je pajla, kar koli je dajala, uhazna je pajla. Ota je bil pa trubač. No, in najčudno, da je rekla od potra šefa sestra, da sem trubenta. Ne začeti najnač, sad moram solo pajt, ki imam nizek glas. Aha. No. In še tu teorije se najsem nikad učila, pa sem se osnovno šolo učila, pa sem pri pevske zbore, pri več pevovodjah pajla. Ampak jaz sem po posluhu, pa besedilo sem gledala tisto, znam pa sam par vestavek pol, pa znam pa partizanske še vse, polaj, ja raj, in tista bratje, podajmo si roke, ta je tudi stajenska, stajedija je danje nezadnje. Hvala lepa, Marica. No. Srečno, nasvidenje, srečno. Tako je, različne izkušnje imamo, ampak najprej se morda res ustavijo pri tem učnem načrtu in različnih pevovodjih oziroma glasbenih učiteljih v šoli. Ja, to je tako, ne? Vsak učitelj dela tako načeloma, kot želi, ni v učnem načrtu pogojeno, ne? S temi, se pravi, da kdo je primeren za zbor in kdo ne, to pač učitelj. Sam presoja. Sam presodi, meni je pač žal, da sem imel tako izkušnjo. Jaz imam izkušnjo, ker sem imela punco pri sicer župnijskem belskem zboru. Ona je pela na enem tonu 5 let. A ne? Pa sva se matrali, pa sva imeli posebej vaje, pa po en ton, pa po en ton. Ona ni zadela, ne glede na to, kaj sem jaz z njo delala. Potem je pa kar naredil en klik, ko je ona povezala svoj sluh s tem, kaj ona pač poje in je začela peti. In pa je še danes. Tako da, neverjetno. Pa ni to osamljen primer, pač to je moja izkušnja, ki sem tako vesela, da jo lahko podelim, ampak... Bi jo verjetno tudi kdaj. Ja. Vrgli ven, grdo ja, rečeno. Ja, ne, ali pa vse, ne vem, kaj je bil kakšen nastop, pol, tukaj potem spet polemika, reči tem otrokom, da ne samo usta odpirajo, ali... A ne... Tukaj je zdaj tako tudi od ambicije, ne? Zdaj, če greš ti na neko državno tekmovanje, a ne? Pevskih zborov ali pa na neko bolj zahtevno revijo, potem je treba to tako besedati, da razumejo, da ne vem, na nogometno tekmo tudi ne gre vseh 20 igralcev, ampak 10 najboljših. A ne? Tako da tukaj pri glasbi, kadar pa gre za te bolj, oziroma bolj tako tekmovalno naravnanost, je pa treba pol tudi razumeti, da pa morda pa ne morejo biti vsi zdravi. Ne? Ja, ampak prave besede izbrati je pa tudi... Je pa težko, a ne? Sploh zdaj v tem času, ki so hiter. Mislim, so zelo občutljivi. Ljubo, mislim, da je tudi odprl eno tako zanimivo poglavje, torej izbor inštrumenta. Rekli ste, starši so vedeli. Včasih res je težko razmisliti, kateri inštrument izbrati, da bo temu otroku lepo pristajal. Pa ja. Ne samo to, kar si mi želimo, recimo, ne? Zdaj... Nekateri otroci pač vejo, kaj želijo in potem itak ni nobenega problema. Ne? Jaz sem na primer ali bi kitaro, ali bi klavir, ali bi mogoče harmonko, pa sem rekla, jaz bom klavir. In je bil potem klavir. Ne? Sestra je igrala violino, na primer. Pa potem tudi še klavir. Ampak na primer tudi pri sestri je bilo pri klavirju tako, kaj je hotla nehat, pa je oči rekel ne. Nižjo glasbeno maš, da narediš. In potem kasneje, ki je šla na akademijo, je pa rekla, joj, kaj se nisem več klavirja takrat naučila, ker sem bila še mlajša. Tako da teh izkušenj je nekako veliko, ampak je pa tudi, jaz imam izkušnjo, ko so igrali v mladosti, pa zdaj, ko so starejši ali tako po 40. letu ali pa upokojenci, pa pridajo, se vrnajo nazaj, pa obnovimo to znanje, pa nadaljujemo naprej. Ne? Tako da, ali pa začnemo na novo. A ne? Naprimer v društvu Lipa, Univerza za tretje življenjsko obdobje, štartamo klavir z nule. Se pravi, tudi tam sodelujete. Tudi tam sodelujemo. Odlično. In je težje potem pripraviti možgane do take aktivnosti pri starejših? To je drugačen način dela, ampak je posebno zadovoljstvo zaradi tega, ker, a ne,
v kasnejem življenju človek že ve, zakaj pride in ve, kaj si, a ne, želi. Zdaj pri mlajših je tako, da ti veš, kakšen bo končni rezultat, on pa ne, a ne. In tudi ta čustvena zrelost morda še ni na tako visokem nivoju, a ne. Pač enostavno možgani še niso dovolj razviti, da bi on razumel, zakaj. Takrat je pač treba reči, lej, zaupaj mi, da je to zate najboljš, pet po tej poti, a ne. Mm-hmm. In v tretjem življenjskem obdobju bi pa rekli, kaj je tisto, kar je najbolj dragoceno, da potem tudi starejše popeljete v ta svet, čaroben svet. Čaroben svet. Ja, aktivnost možganov, a ne? Motorika, to te ohranja živega, da nekaj počneš. A ne? Se pravi, tudi klavir se tam lahko učijo ali različne inštrumente? Različne inštrumente, klavir, citre, kitaro, pa pevske zbore. Uhum. Krasno, se pravi, veliko izkušenj, Ana Gregorič, imate že do zdaj. Nekaj sva že povedali o ustrajanju, pa morda še o tej redni vaji. Kaj to pomeni? Vsaka glasbena šola recimo reče, ja, potrebna je redna vaja. Še morda tukaj razčistiva, kaj si želite glasbeni pedagogi, da bi bilo doma? Da bi bilo doma, ja, da si res vsak dan otroku zame čas za inštrument, da ga prime v roke in da zaigra. A ne? Zdaj, ta vaja je potem tudi fino, da je, tako kot napišemo noter v beležko, da se to potem čim bolj upošteva, zaradi tega, ker mi damo neke napotke, da bo otrok čim bolj uspešen, a ne. Zdaj, če napišemo z metronomom, da je to res z metronomom, ker spet je tako, a ne, metronom je eno tako prekletstvo, ki ga nihče ne mara, ampak jaz vem, zakaj dam metronom, a ne. Ki ima tudi da, različne hitrosti. Ki ima tudi različne hitrosti. Na začetku to, lahko zelo počasi igramo tako, ob njem. Tako, ali pa zakaj je treba udarjalke držati na določen način, zakaj je treba tako pihniti v inštrument, zakaj je treba prste postaviti na klavir. A ne? Vsak tak majhen delček, ki se zdi morda nepomemben, pa o, pa kva teži, pa kako moram to, a ne? Ampak na koncu pa mozaik potem nastane iz vseh teh majhnih koščkov. Spomni se tudi pri klavirju prstni redi, recimo, prstni redi, to je tudi prekletstvo, ja, zakaj ravno takšni, zakaj ne smem po svoje, a ne, ja, zaradi tega, ker pač tako je najbolj naravni red potem na klavirju, tudi če bi mi morda drugače, pa se nam zdi lažje, ampak pri teh ponovitvah, spet smo pri ponovitvah, a ne, ko enkrat začneš, pa ka prvič zaigraš prav, je potem fino, da vsaj še ene desetkrat ponoviš, zato da si možgani pa telo, da si zapomni ta postopek in potem ni nobenega problema več naprej. Ne? Zdaj, kar ste rekla za redno vajo, zdaj, če so uro, so ponovat, ne vem, tork pa petak ali pa ponedeljek, četrtak, ne? Da v bistvu do naslednje vaje, zdaj, tudi če v ponedeljek pa uri, naprimer, ne ponoviš takoj. Ne? Zdaj, na začetku je bilo tako navdušenje, sin je zdaj začel igrati trobento, on je prišel z ure domov, smo že vadali, ne? Kaj je bilo treba. ampak, naprimer, potem naslednji dan, da odpreš beležko, da pogledaš, rečeš, ok, danes imam 10 minut, bom naredil tole vajo, morda si lahko vzamem več časa, pa zvadim več, a ne, se gre pa tako s tem. Na začetku, prvi, drugi razred je potrebno manj vaje, v višjih razredih, ker si obsežnejše so skladbe bolj zahtevne, takrat je pa potrebno potem malo več časa, ampak takrat si pa tudi že toliko bolj inteligenten, da ti je to jasno. Ne? Pa tudi nagrada je potem večja. Ne? Tako, ko je pa nastop ali pa ta umetniška, mislim, umetniška vrednost samega dela najbrž. In tudi zanimivo je, različni inštrumenti so že na začetku zelo različni, pri učenju trobenta na začetku ne zveni lepo, violina na začetku tudi ne. Ne, pri violini, mislim, pri godalih je to še toliko bolj izrazito. Ne, da. Ampak ja, glih tukaj smo potem ključni starši. Ne. Fino je, da na začetku spet je odvisno od zrelosti tudi otroka, ne? Zdaj sploh punce, one točno vejo, kaj, kako, pa tako pride doma, vse poštima, nimaš kaj. Ne? Naprimer, moj starejši sin je bilo treba hoditi na ure, zato da sem je slišala, kako mora igrati, da smo potem doma tako vadeli, ko za njega je bilo vse v redu. Ne? Poznam to. Tudi poznam, mislim, morate vedeti tudi, kakšen je vaš otrok, ne? Pa kaj mu bo pomagala. Ne? Ampak je pa tako
če hočete na začetku z njim na ure, da potem doma tudi z njim vadite, pa ne to vzeti, a ne eni rečejo, ja z mano ni noben vado ali pa to ga bom razvadil. Ne gre se za razvado, gre se za to, da mu date podporo in da ga usmerite, če je to potrebno. Ne? Ali pa rečejo, ja jaz ne poznam noc, se mu ne znam pomagati. Če boste vi šli z njim na uro, že samo s poslušanjem se boste naučili in ne bo potem nobenih težav doma. Hvala lepa, Ana Gregorič, za obisk v našem studiu, hvala za vse te napotke. Upamo, da se bodo prijeli pri naših poslušalkah in poslušalcih, kajti zakaj ne bi ustrajali na tem vrhu, ki ga Slovenci zasedamo po glasbeni izobrazbi. Še naprej res smo, imamo kot narod veliko vrhunskih glasbenikov po vsem svetu znanih, tudi takih, ki po svetu ostanejo in ostajajo na tisti svoji vrhunski poti, ampak seveda, vedno je pa treba začeti. Tako je. Vsak začetek je težak, no, pri nekaterih tudi ne, ampak pomembno je, kako nadaljujemo, zato pogumno naprej, poslušalke in poslušalci, tudi pri svojih otrocih in vnukih. Oddajo sem skupaj z našo gostjo, glasbeno pedagoginjo Ano Gregorič, pripravila Tanja Dominko. Svetovalnica. LL Viva. Specializirana prodajalna z medicinskimi pripomočki. LL Viva.